Na robu mesta je Gašper delal v mizarski delavnici Dobra deska, ki je v lasti Vilija. Gašper je bil dober in priden delavec. Vili mu je konec meseca dal 2000 evrov plače. Temu se reče bruto plača. Ko mu je izročal denar, na vrata potrka državni uradnik Robert. Kam pa kam, koliko pa meni pripada, pravi Robert. Zakaj bi dejal tebi? Dal sem Gašperju, vpraša Vili. Da lahko zaposleni v državni upravi, kot sem jaz, živimo in skrbimo za vas, ki delate, odvrne Robert. In Robert izračuna, koliko mu mora dati. Robert. Za zdravstveno in pokojninsko zavarovanje, za zaposlovanje, starševstvo in poškodbe pri delu mi pripada 320 evrov. Vili izračuna, da je plača Gašperja v resnici 2300 evrov. Temu se reče bruto-bruto plača, ki je celoten strošek delodajalca zaposlenim. Vili se sprijazni, plača, Gašper pa se poslovi. A uradnik Robert mu skoči za vrat, pravi: O, baraba mala, ti bi mi kar ušel. Tudi ti si mi dolžan. Zakaj? Vpraša Gašper. Ker sem se jaz tako odločil. Če mi ne daš, ti ne pustim več delati, odgovori uradnik. Tudi Gašper se prepusti usodi in Robert spet računa. Robert. Za zdravstveno in pokojninsko zavarovanje, za zaposlovanje in starševstvo mi pripada 670 evrov. Lastnik Vili in delavec Gašper sta v trenutku, ko je Gašper dobil plačo, državi namenila nekaj manj kot 1000 evrov. Delavcu Gašperju je v žepu ostalo samo 1330 evrov. Temu se reče neto plača. Gašper je bil seveda slabe volje, toda rekel si je, to, kar mi je pa zdaj ostalo, je pa v resnici moje, toda nisem mogel bolj motiti. Ker je Gašper ravno dobil plačo, se odloči, da bo najprej plačal položnice. Najprej plačal ogrevanje, ki znaša 80 evrov za dobavljeno toploto. Nenadoma ga za rame prime uradnik Robert. Spet ti, baraba mala, me želiš prevarati, koliko pa boš dal od tega meni? In Gašper je za razne prispevke, energetsko učinkovitost, vzdrževanje in obračunsko moč, prisiljen plačati dodatnih 20 evrov. Ko želi dati 100 evrov, se spet oglasi uradnik Robert. Ti boš resnično šel v zapor, ves čas me želiš goljufati. Kaj pa davek na dodano vrednost? In tako je Gašper, ki je porabil za 80 evrov toplote, na koncu prisiljen plačati 110 evrov, kar je okoli 40% več, kot je porabil toplote. Pri plačilu vsake položnice je Gašperju za vrat skočil uradnik Robert. Gašper je plačal še elektriko, vodo, komunalo, RTV prispevek, porabo plina, telekomunikacijske storitve, dodatno zdravstveno zavarovanje. Povsod je moral uradniku Robertu odšteti denar. Za plačilo položnic je Gašper odštel 400 evrov. Od tega je za razne davke, paradavke, prispevke in druge dajatve, ki si jih je sproti izmišljeval uradnik, dal 150 evrov. Gašper je torej od svoje bruto plače, ki znaša 2000 evrov, državi namenil že 850 evrov. Skupaj z delodajalcem Vilijem pa sta državi morala dati že 1150 evrov. Če mislite, da je država Gašperju pobrala že vse, se motite. Gašper ima seveda tudi avtomobil. Po plačilu položnic se odpravi na bencinski servis. Natoči 50 litrov 95-oktanskega neosvinčenega motornega bencina. Ko Gašper želi plačati 35 evrov, iz grma spet skoči uradnik Robert. Spet ti, spet mi ne želiš dati deleža, pravi Robert. Zakaj pa? Samo bencin sem kupil, odvrne Gašper. Za liter bencina boš plačal toliko, kot bom jaz rekel, zagrozi Robert in izračuna. Ko se šteje vse takse, prispevke, davke in dajatve, reče Gašperju. Meni moraš dati malo več, kot boš dal bencinskemu servisu.
In namesto, da bi Gašpar za 200 litrov bencina, kolikor ga porabi, plačal 140 evrov, je moral plačati 300 evrov. Gašpar je od svoje bruto plače, ki znaša 2000 evrov, državi namenil že 1000 evrov. Skupaj z delodajalcem Vilijem pa sta državi morala dati že 1300 evrov. Gašpar za hrano, obleke, vzdrževanje stanovanja in druge manjše stroške vsak mesec nameni 700 evrov. Toda v vsaki trgovini se pojavi državni uradnik Robert, ki pod pretvezo davka na dodano vrednost zahteva delež zase. Ker Gašpar kupi nekaj stvari, ki so obdavčene po stopni 9,5%, nekaj pa tistih, ki so obdavčene po stopni 22%, v resnici zase porabi samo 600 evrov, državi pa nameni 100 evrov. Gašpar je od svoje bruto plače, ki znaša 2000 evrov, državi namenil že 1100 evrov, skupaj z delodajalcem Vilijem pa sta državi morala dati že 1400 evrov. Gašparju je po vseh teh plačilih v žepu ostalo 300 evrov. Juhu, to je zdaj zares moje! Se veseli in sklene, da bo ta denar vložil v posel. Gašpar misli, da se državni uradnik Robert v teh 300 evrov ne bo vmešaval. Kaj pa mislite vi? Jaz pravim, da bo Gašpar spet srečal uradnika Roberta. Država namreč ne želi, da bi posameznik prosto razpolagal s svojim denarjem.